Številka 3, dajmo si pogled, katera pomoč je pod številko 3, torej zvezda. Kdo je star toliko kot Alen? Frankie Jonas, torej Jonas Brothers, najmlajši med slavnimi Jonas Brothersi. Najmlajši Jonas Brother. 15 sekund časa imata, zdaj vemo, že nekaj pomoči smo imeli, torej tole je že naša tretja pomoč. Ne, čakaj. Najmlajši je se rodil 22. Ne, 23 sva falila. 22 ali 21 je. Zadnji trenutek. Zdaj bom jaz rekla, zdaj mi pa 10 sekundo, prosim, ja, Dario. Takole sem začela. Rekel si 21, 22, sam da dam na tehnico. Vse veš, da sem imamo polček. Čas, no. Tudi če je bilo potrebno sam... pritisnem gumb, sam da je bilo za feeling, pa da zdaj glej, nemo. Darče, tudi če bom svalila... S tem gumbom ne glej, znala. Glej, no, tudi če bom svalila... Najši problem ima s gumbom v bistvu. Ma ta drugi moj pol prav. Čakaj, a greva postopoma dol po eno leto, ker glej, če pol rečeva še 21, kaj nam stane, mogoče... Razumem, ja. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Pa gremo domov. Neka zlata sredina, no, dej. 3, 2, 1. Se pravi, zlata sredina. 22 let po vajnem mnenju, no, vsaj po delu dueta mnenju, je Alen star 22 let. Ojo, sej ne moraš vedeti. Sej ne moraš vedeti. Gledaj, daj, da vidimo. Alen, si star 22 let. Da ali ne? Da. Čestitke, evo. Morta Alena povabati na piknik zdaj. Na 50 letenca. Vse povabamo. Povejte mu, reči. Vse povabamo. Bomo vse. Alenka, vse. Vse, publiko. Vse. Vsi smo povabili vse. Alenka, vse. 4500 evrov odneseta. Hvala vam lepa. Upam, da ste se imela dobro.